Out or monitors? Monitors. Preden nadaljujemo z indijsko klasično glasbo, bi vas želela povabiti na popoldanski del današnjega art kempa. Ob 16. uri bodo plesne delavnice predstavljene v športni del, ob 17. uri pa se bo na tem odru zgodil otroški folk art in ob 19. uri bomo poslušali zvezdo slovenske popevke Eldo Viler. Tako vabljeni z nami tudi popoldansko družbo. Sedaj so pa na odru že z mano tukaj trije glasbeniki, ki pravijo, da se poznajo že od veke veka, že od Indije naprej. Gost iz Indije, Shara Chandra Srivastava, je indijski klasični violinist, rojen leta 1970. Od malih nog je igranja na violino učil njegov stari oče Roy Srivastava, kasneje pa tudi Pandit Indranil Bhattacharya in Ustad Amjad Ali Khan. Odlike njegovega igranja so v odlični tehniki igranja, svojstvenem tonu in posebnemu občutku za melodiko. Na področju indijske klasične glasbe je posnel več plošč, aktiven pa je bil tudi pri snemanju in komponiranju filmske ter scenske glasbe na področju izvajanja svetovne glasbe v skupinah Mrigija, Sagar in Parikarama. Na odru z njim sta še Igor Bezget na sarodu in Borut Žerdoner tabla. Lepo pozdravljeni vsi tukaj. Jaz zdaj v domačem jeziku povedal imeno nas vseh treh. Zaigrali bomo najprej Ravo Kirvani, se pravi z uvodom Alap Džordžala, kar pomeni instrumentalni uvod brez ritma, brez tokala. Potem pride kompozicija Willem Beach, to je 16 Tintal Willem Beach, 16-dobni ritem v počasnem tempu in Willem Beach drugi 16-dobni ritem v hitrem tempu. Potem bomo pa še videli, kaj naprej. Hvala. Thank you.
Thank you.